Ok, folk, spet bo bolj z vse, ko dobite zdaj le za začetek. Dokar ne. Ok, folk, spet bo bolj z vse, ko dobite zdaj le za začetek. Čak sekunda. Pržgem kamere, jo, kje ste, folk? Dobrodošli ponovno na še en moj livestream. Se vem, da ste komi čakali, da vas malo pozdravim. Kje ste, kje, folk? Koga imamo? Spitfire, Andraš Remšak, Nate Zgimpel, kje ste, legende? Martin Cover, tudi tebe sem pazil. Pro Niki Gamer, kje ste fucking legende? Vidim, da imamo tudi moderatorje v chatu, tako da obnašajte se, da ne bo slučajno kakšnih timeoutov, ki jih toliko veliko dajemo, ne. Tine, Nipex, Nina, what's up? Ne izgleda, kakor da ima 35 let, pol pa ena piše, da izgledam, kot da jih imam 10. Zdaj se morate odločati, ali izgledam kot baby, ali izgledam, kakor da jih imam 35. Ne more biti ali eno ali drugo, veš. Kje ste? Apple Town RP. Jaka vrdnjaka, tudi videl sem tebe, da hočeš pogovor. Sam ne vem, če nam bo danes uspel, mogoče, mogoče ne. Sandr Klopčič, yo. Patricija, yo, Blažon, what's up, Speedy, kako ste? Jure, še zmer me nisi na Discord dodal, a še nisem? A te realno še nisem, daj bom pa preveril. Apple Town RP, kje ste legende? Daj, danes, evo, še chat se je pojavil, še kar to nismo pofiksali, ne znamo, bomo pač imeli broken chatbox, nimaš kaj. Ker, zakaj sem se jaz danes odločil live narediti, ne, je zelo, zelo, tako zanimiv naslov je, ne. Naslov tega live-a se imenuje najbolj zdaj sem jaz retardiran izpadel, antiklimaktičen zaključek drame, ne. Sej mogoče, če ste na tem live-u, boste vedeli, ne, zakaj, oziroma s kom imam jaz dramo trenutno, ne, oziroma s kom sem imel dramo, ne. Rad bi tudi počas zaključil to, zato ker nočem skozi govoriti o tem fucking blondincu, ne, saj vsi vemo, o komu govorimo, ne. Iz kje se jaz sem iz tulele okolice Domžale. Evo, ne, King Sound, ki si napisal, kdaj bo meč ti proti Kitarminu približno, no, saj zato sem pa jaz danes se odločil, da bom naredil tale live, da malo povem, da počistam, zakaj se ni vse tako speljalo, kakor sem mislil, da se bo, in sem ekstremno, ekstremno razočaran. Bil sem tudi jezen, ko sem prvič izvedel to novico, ki jo bom danes z vami pošeril. In ja, ekstremno me žalosti, ekstremno me žalosti, ja. Ja, dramo s Kitarminom, ja. Zakaj ni v Discord moral, če gremo? Dobro, prav Niki Gamer, chill. Torej, da vam jaz zdaj povem, ne. Torej, vsi ste pogledali verjetno že moj video o Kitarminu, ne, ko sem ga exposal, ne, fucking cringe beseda. Ampak, ne, tam gor sem povedal o njem, obnovil sem čisto res, kakšno obnašanje on imel na live-ih, kaj on delal v live-u. In tudi jaz sem komentiral malo to njegovo obnašanje, ker je bilo zelo, zelo neprimerno. In čisto res mi je, pač ta človek mi gre na kurac, na živce mi gre, ne morem ga prenašati, da žalosti me, da tak človek dela na UKC-ju, ko verjemte, odkar sem video vendal, me je ogromno ljudi kontaktiralo, ko so imeli z njemu že izkušnje na UKC-ju, ne, in slabo je. Tako da ne vem, kako ima lahko on še služba tam, no, ampak je slabo, no. In smo se zmenili, ne, ko sem jaz ta video vendal, je tudi Kitarmin pohejtil mene nazaj, ne, čeprav na začetku sem mu bil jaz pač največji kralj. A si Kitarmin usral ali pa skencil? Še pridem kaj. Luka, še pridem kaj. Ej, a si kaj živčen za fight? Ej, a še ne veste? A kar ne veste, ali kaj? Vse večina bi že mogli vedeti, se mi zdi. A ni zadnjič rekel, da je fulltime streamer? Ej, ja, evo, evo. Sej, evo, zdaj bom pa pršil, povej, ne. Zdaj bom pa pršil, kaj. In jaz pa Kitarmin so se zmenila, oziroma on je bil ful nekaj glasen skozi, na Big Troll Brotherju, ki je še potekal, da bi on meni lahko ful nekaj prefukil, pa da če bi šla mi dva boxing match, pač bi me on neokotiral, to je prav. Vseeno Big Troll Brother, ne, zdaj nisem klipa v zberu. In pol enkrat kasneje sem tudi jaz gor šel na ta Big Troll Brother in sem
pač se z njim o tem začel pogovarjati, sem mu rekel, le kitaro in tako, ne, prav, če pa misliš, da me lahko prefukaš, ne, pa pej v boxing match, ne, pa se pej v fucking taps. In je rekel, prav, ne, in se je strinjal. Že takrat prvič se je on strinjal, da bo šel boxing match z mano in to je bilo zdaj že kar nekaj tednov nazaj. In jaz sem tist zelo resno vzel, ne, ker jaz sem tak tip človeka, ki se nekaj spravil delati, bo to dokaj resno vzel. In jaz sem že takoj naslednji dan skor, da ne, začel trenirati kickboks. Ker ga imam tukaj v bližini proti Mengšu, sem začel kickboks trenirati. In pač jaz vem, da če bi šla midva boxing match, bi ga absolutno zdemoliril, ne, o tem ni debate. Pač ni debate. I have so much stories about Kit Armin. Hana Kašič, ej, če ima kdo še kakšne take sramežljive zgodbe v njem, ali pa zgodbe, kjer on se vidi tega pravega kitarmina, mi lahko na Instagram piše v Easy, ko zbiram vse to, no. Zbiram, no, mislim, tako, no, pač, zanimivo je poslušati, bom tako povedal. No, in jaz sem to zelo resno vzel, jaz bom prefukal kitarmina, to mi je bil cilj, ne, pač, v boxing ringu, seveda. In pol smo se še ene parkrat nekaj menili, tudi do Perata smo šli pa le enkrat, po Big Troll Brotherju, jaz in Kit Armin so oba bila gor, kaj Pero gledal moj video na svojemu live-u, in pol je povabil meni pa Kit Armin na gor, in je bilo že tako 100%, Pero je rekel, da bo šel v akcijo tist teden, Kit Armin je rekel, da bo 100% bil fight, jaz sem itak rekel, da bo fight, ne, ne bom jaz skenslil, jaz sem rekel, da tudi če bom fucking bolan, ali pa invaliden bom šel kaj not se fajtat, ne. In kdo bi si mislil, Kit Armin je v naslednjem dnevu, ali pa v naslednjih dveh, treh dneh, mogoče. Najbolj, da kar pokaže malo. Najbolj, da kar pogledamo. Sem mogel bi se slišati, ne. Ja, tole bi se mogel. Ja, pa še to, Bogshop, hvala, da si spomnil. On je zaprisegel na svojo mtko, da se bo šel fajtat. Tako da, zdaj vemo, z komu se kle obadamo, ne. Evo, bom pokazal. Kašen boxing. Ko ga nekdo v chatu ga je vprašal, glede boxing matcha, ne. Boxing match, stari, ki je ta boxing match? A smo se kaj zmenili za boxing match? Ja, smo se zmenili, Kit Armin, smo se, ne, ko prav, kašen boxing match, kakor... Stari, ki je ta boxing match? A smo se kaj zmenili za boxing match? Ki je cajt in... Ok, čaj. Ne, on kaj je tako čist presenečen, ne, kašem boxing match, ki... A smo se kaj menili za boxing match, ne? Ko sploh ne obstaja klip na Big Troll Brotherju, ko sem jaz Kit Arminu rekel, naj on reče, boksal se bom z Nejcem Urbanijo, ne? Pa tako še desetkrat drugič, ko je rekel, straight up sam rekel, da se bo šel boksat in da 100% ne bo skensal. Nejc Urbanija, jaz imam njegove spicy slikce, če rabiš. Lepo jaka, ej, ne bi rad gledal tiste slike, ki vem točno, kjer je misliš. Oziroma pač video, ki je bil na Big Troll Brotherju, sem videl. Ampak ne bi tega gledal, no. No, tako da on prav, ne. Kakšen boxing match, ne? Kje smo se mi menili za boxing match, ne? Ker sploh nismo 100% že rekli, da se bo šla mi dva tepst. In energija za boxing match, a si normalen. Ja, evo, pol pa to. In energija za boxing match, meni za boxing match. Ki je cajt in energija za boxing match, a si normalen. Ne, zdaj bo pa on probil racionalizirati, zakaj je pussy out, ne, ko na konc koncov je sem se upičkil. On je rekel, da nima ne energije, pa ne cajta, da se bi on pripravljal na boxing match, ne, ko recimo, da bi se človek pošalno pripravljal na ta boxing match, kakor sem se jaz, trikrat na teden sem imel po eno uro pa bol trening in to je bilo to, ne. Zdaj pa Kit Armin, ne, ko vsi vemo, da je toliko... Ko vsi vemo, da je toliko zaposlen človeko, ne, ko ima on toliko v lajfu zadelati, nima časa on, da bi se on pripravljal na boxing match, ne. Kaj pa dela Kit Armin ves ta cajt? Če nima časa se pripraviti na boxing match, ne, to je zdaj vprašanje, ne, kaj on dela, če ne je, da se pripravlja na boxing match? In, no, pogledamo, kaj prav, ne. Ti veš, kaj jaz moram vse v lajfu delati?
No, povej nam, kitar mi, kaj moraš ti vse v lifeu delati, da nimaš 1 uro pa pol, 3krat na teden časa, da bi se pripravil na en mehan boxing match. Pizda. In od šiht zdaj in vse. Ok, šiht ima, ok, razumljivo, ne, to je nekaj, to te vzame koliko, 8 ur na dan recimo. Pa še on ga nima vsak dan, verjetno, ker je fucking cel Big Troll Brother bil tam gor. Selim se in rabom. Selim se, preselil se že, to vemo. Tudi vem, kam se je preselil. Fucking pizda, malo stabilnosti, brat. Torej on hoče stabilnost v life, ne. Ampak, tako osebnost, kot je on, težko dobi stabilnost v svojemu življenju, ker vsi vemo, kakšen pacient je. Full time streamer sem, razumeš? Ja, in pol to prvi je. Kako dobro! Model je rekel, da je full time streamer. Full time streamer! Evo, gremo pogledam. Ok, res je, da zelo velik streama, ne, ampak. To je tudi dobesedno vse, ki dela. On je, jaz sem fasciniran. Ko na vsake tok cajta kliknem gor. On je fucking... Ok, prvo kle se je snemil, da kako spi, no, mislim, daj, no. Ni Big Troll Brother več, no. Pač, kjer klon. Model je po cele dneve na Ome TV-u. Lejte, kle ima 12-urni stream. Model je bil po cel dan pred kompom in bil na Ome TV-u. Pa še to ni zabavno gledati, ni entertaining, pol folka skipa. No in, veš, on nima cajta, on rab stabilnost v lajfu, on je zdaj fulltime streamer, ne. Moja teorija, no čak, če še kaj reče, gledam. Ni to tako lahko, kaj zdaj bom pa treniral, da se tepam z enim jadnikom, kaj NPC, kaj ni zna niti content creator normalno. Pa da bi vsaj rekel to, ajde, je dober content creator, bro, ni to ni, pizda, ajde, dober banger video, ja, ampak cel video je samo meni. Oh, fuck, pa me užalu. Sploh nisem dober content creator. Valjda, ne, ej, my bad, ne, a veš kaj, zdaj mu pa vsi lahko oprostimo, ok, Kitarmin, oproščen ti je, da si se opičkil fajtat pro men, zato ker nisem pač dober content creator, ne, sej, grem se jaz gledvat po tebi, Kitarmin, pa bom po fucking 12 ur na Ome TV-u. Ne, ok, da vam jaz zdaj povem, pač, on je cele dneve kle gor pred kompom, pa nič te dela. Tudi, če ste opazili, je tole en drug channel. Njegov originalen YouTube profil so mu zbrisali, zato ker je pač Kitarmin retardiran, ne. In so mu zbrisali, zato ker je pokazal Not Safe for Work kanal in se je pač nekaj neprimernega videl. In pol ni zbrisal, verjetno videl, nekaj tazga. In so mu zbrisali kanal, ne, tako da fucking klon. In, ne, kle vidimo, on dela po cele dneve sam 12-urne streame, kako je pred kompom in Ome TV drka. In kle zdaj pride moja teorija, ne, Kitarmin je fucking len. Len, on je tok len, ne, on pregovor, lenoba, zvesta ti bo do groba. On je cele dneve zadet, v tem ni debate, fucking zadrugiranje, tudi na streamih se je večkrat mu je kdo napisal, da mu lahko kaj prinese, in on kar, pa tudi uno travo skozi kadi, ne, se ne spoznam. In za moje pojme te travo naredi ekstremno lenga, ne, pač tako zadovoljen ga samim sabo, nič pameten ga ne delaš in si sam zadovoljen, ne. In model je tok len, tok zade cele dneve, da on misel, da je, če kadi CBD travo, no, evo, to se ne spoznam, ne, travo, CBD, to je meni isto, ne. Ampak za moje pojme te to naredi tok lenga pa zadovoljen ga, da on prav, da on dela content, ne, on pravi, da on dela content z Ome TV-om. Ko, ok, recimo, da je Ome TV bil zanimiv zagledati 5 let nazaj, ko ga je Pero Martič prvo začel delati. Pol so pa to vsi začeli fucking delati in ni bilo več smešen. Sploh pa, če boš ti 12 ur Ome TV sam fucking drko, komu se da to gledati? Halo, si retarderan. To ni content, to ni zabaven gledati. Folk ga gleda samo zato, kaj je opica, da se mu smejo v glavo na unmu njegovmu livestreamu. To ni zanimiv, tudi ne moreš grovati svojega channela, če boš 12 ur sam takole sedel,
Po fucking dorku tako ome TV po cele dneve, no, halo? Halo? Ampak on misli, da je to, no, ome TV so pa pedoti pa otroci, pa kitarmini, ne? Oziroma, ja, no, sej, pač sej vidite klipe, če imate TikTok, kakšne izpade ima on tam na ome TV, pa kako tudi, ka mladoletnice dobi, kako neprimerno se obnaša, pa take fore. No, in pol pridemo do moje naslednje točke, in to je, da se ta video imenuje, mislim, ta live, najbolj antiklimaktičen zaključek drame. Zato, ker je bilo zelo antiklimaktično. Pero Martič je ful dobro povedal. Pero Martič je ful dobro. IMO je Ome TV ful sporen content. Tri četrtine časa se pogovarja z mladoletnimi osebami, ki se pol brukajo, ki ne vejo, da si live in odgovarjajo na vse možne gluposti. Folk se pa zraven slin v chatu eno polovico. Ja, pač, Ome TV je overused, no, pač preveč folka že to dela, no, in pol, da Kitarmin samo to dela, pač sploh ni zanimiv. Če bi on res hotel content, bi šel na boxing match, veš, koliko bi ljudje plačali, da gledajo, kako ga tepeš. Ja, res je. Res je, ne. Tu, ne, to je tudi moja naslednja točka, pač on ne ve, kaj je content, on, ali pa mogoče ve, pa je res to klen, zato ker, ne. Pero Martič je rekel, pozdrav me, please, Matej, Burja, what's up, Nejc Urbanija, drugač sem jaz v enem serverju, kam pet za 17 let staro punco, saj nisem presenečen, ne. On je 27, on je 27 ali drugač. Insane. Ne rečem, včasih pade kaka pametna debata, ampak iz vidika contenta to ni to, ker se zanašaš na druge osebe. Ja, ne, pač ne moreš tega 12 fucking ur delati, ne, to ni to, to ni to. Jaz sem tudi iz okolice Domžal, Ljubljana, legenda. Legenda, no, in to me je moj naslednji point pripelje. Pero Martič je lepo povedal. Moj video o njem je bil zelo dober uvod v dramo. Zato ker, če tako pogledamo, konec koncev smo ljudje, ampak mi posebej smo pa neki content creatorji, ne, se ekstremno cringe. Ampak smo, ne, objavljamo videe na socialne platforme in socialne medije in smo neke vrste influencerji, recimo. In jaz s tem, ko sem dropil to dramo, ne, pa da še to povem, ne, sej smo Slovenci vsi, ne, sej Slovenci smo pozvani po tem, da zelo radi fucking tračimo, ne, in da itak, da s tem, da ko sem dropil dramo o Gitarminu, ko sem ga začel pač o njem tako pa tako govoriti, ne, je video blow, ne, ko video je ekstremno dobre oglede dobil in pač sej bilo razumljivo, ne, ker smo Slovenci in Slovenci zelo radi za drugimi v hrbtu govorimo, za hrbtom govorimo, ne. No, in Pero je rekel, da je to zelo lep uvod v dramo, ampak kot je rekel, to je uvod, to bi se mogli še nadaljevati. In Kitarmin je, on je, kako bi rekel, retardiran, ne? In vse, kar on zna, je zelo malo. In, ampak imel je pa eno musko, ono, rap je naredil, ta on troll gang komad, ki ga je imel na prejšnjemu kanalu in se je še zdaj še to zbrisal. Ampak on je imel en komad in je Pero rekel, da bi on mogel narediti diss track o meni. Da bi on diss track mogel meni narediti. In čeprav se to mogoče tako malo cringe sliši, ne, ker tudi je, ampak je to vse, kar on zna. In bi bilo to popolnoma razumljivo, da bi naredil, da bi dropal on diss track name. In pol tako poglejmo, ne, kaj mi dobimo kot influencerji ven iz tega. Jaz dobim oglede, Kitarmin dobi oglede, Pero dobi oglede, ne. Torej, jaz sem že dobil oglede. Torej, če že gledamo iz te drame ven, kaj smo dobili, ker sej konec koncev smo, pač, ne, kot sem rekel, content creatorji in so ogledi zelo odvisni. Torej, jaz, ko sem dropil to dramo, sem dobil oglede. Kitarmin, ki bi dropil diss track, bi verjetno dobil oglede, sklepam, ne. Jaz bi pol naredil še reaction na to dramo oziroma na ta diss track in bi pol spet še jaz vam potegnil kakšne oglede, Kitarmin bi še dobil oglede na tem diss tracku in pol bi se to še malo časa vlekel, bi se malo še zbadala vmes in pol bi bil boxing match in bi se ta drama tako lepo zaključila, zato ker, ne samo, da mi tle vam potegnemo, ne, torej jaz bi vam potegnil, Kitarmi bi vam potegnil, pa tudi Pero bi vam potegnil zaradi boxing meča. Ampak ne samo, da mi trije tle vam potegnemo, tle bi vi
dobili, tukaj bi ogledalci dobili dost velik. Zato, ker je drama in je Pero rekel, da že dolg časa nekaj ni bilo na YouTube sceni, da bi se tako okej dogajalo, ne, in bi vi gledalci ven ful dobili, ne, bi videli pavšalno narejen distrack od Kitarmina, pol bi še jaz malo naredil in pol boxing match. In pol boxing match, ne, in kot sem rekel, ne samo, da smo mi na boljšem, še vi, še vam bi bilo všeč, ne. In zato sem bil tako fucking jezen, ko sem videl, da je njegova blond Lena fucking glupa rit, sam sedela pred kompom pa na Ome TV-ju tako na pol dead bil, klip obstaja, ko mu grejo tako oči v mozak, da preverja, če ga sploh še ima tam, ne. Zato me je to tako fucking motilo, ker je bilo perfektno. Jaz sem tako perfect foundation postavil, ne, da smo začeli graditi nekaj na temu. In kitar mi pol fucking pička zajebe vse. Zajebe. Pa sploh ne zato, ker bi bil tako nesposoben. Ne se je. Ampak ni spet tako. Ampak on je len in to me tako mot. Jaz tako ne maram lenih ljudi. Jaz to tako fucking preziram videti lenega človeka, ki bi lahko, ne, on bi lahko veliko več ven iz te drame potegnil, kakor pa če zdaj fucking cel mesec streama po 12 ur Ome TV. On bi veliko več dobil ven iz tega, da bi mogoče parkrat na teden vsekal po uro ali pa dve livestream, naredil distrack name, in bi on veliko več subscriberjev ven iz tega dobil. Verjetno še bena ne bi bil, ker ne bi toliko cajta preživel na fucking live-u, ne. BDV Urbanija, Team on Top, najjači stream, Maj, hvala, Nejc, naredite eno pesem Kitarminu, jaz pa ne znam delati pesmi, tako da ne, tudi pet ne znam. Repa tudi ne. Pero ima 4000 na dan od kazinoja, briga ga. Ne, Pero to seveda briga, mislim. Tudi nima to kot kazinoja na dan, najverjetneje, ampak njemu je važno, da se gleda, ne. Kva, a res on je star 27, pa mu manjka pri tolikih letih po možganskih celic. Ja, on je 27, star. Jaz sem bil presenečen, da je človek tako star, pa da se obnaša tako otročje. Da toliko pozornosti išče na tak način. To mi je bilo zgrešeno na maks. Ni len, sam nadrogiran in neperspektiven. Ne, ne, tudi len, pač. Len človek je, zato ker vse, kar se mu da, je sedeti pred kompom pa Ome TV drkati, ne. To je definicija lenobe v zame. Ampak tudi se drogiran, seveda. Cele dneve je fucking na drogi. Dan, ChatGPT, povzemi mi, kaj si zdaj povedal v 20 minutah. Si lahko za nazaj prevrtiš. Če Nejc, lahko ti jaz rihtam distrack, ni toliko težko repat. Ne, ne bom, ne, ker zdaj rabite zastopati. On je že zajebil. Ne moraš se zdaj nadaljevati drama, ne. On je že posredno zaključil z dramo, s tem, da je rekel, da se ne bo šel fajtati in da ne bo distracka naredil. On je tudi rekel, da ne bo distracka naredil. Ker je nabil pač, da ne, to je njemu kar nekaj, ne bo on tega delal, čeprav to je verjetno vse, kar zna delati, ne. Koliko bi bil razočaran, če si njegov starš? Jaz sem gledal one streame za nazaj, sej v videu sem enkrat vključil, ko je njegova mami govorila v videu o temu. In, ampak jaz sem že ene dvakrat ali trikrat sem zasledil v teh streamih, da so njegovi starši prišli na stream, oziroma pač za streamom, ni jih snemal, vsaj to. In sem mu tako govorila, ne vem, po srbijansko, kaj sem, jaz nisem čisto zastopil, mi je editor mogel prevajati. Sem mu tako govoril, Amir, ne dajati svojih problemov na live, kaj se greš. Foter mu je govoril, ko se je tako, Kitarmin se na max joku zaradi Laure in mu foter uleti v sobo in tako, pa ne se joka toliko zaradi punce, ne. In meni je bilo to tako fucking žalostno gledati, tako da ja, njegovi starši mora biti ekstremno razočarani nad sinom, ki ga imajo. Vito Habjanič, kje si, Robonija, kaj meniš o našem predsedniku vlade? kakor bi David rekel, gremo naprej. A gre odi dosed Kitarmina? Dej, nepotrebno. Ajž, žal mi je, da se je drama končala, da se je zaključila tako, kot se je. Jaz bi zelo rad to spelo do konca, naredil boxing match, ker sej, pa recimo, da nima veze, kdo bi zmagal boxing match, čeprav bi je zmagal. Ne, važen je, vi bi veliko od tega ven dobil, ne.
Jaz sem 100% prepričan, da večina ljudi bi zelo rad videl, kako se jaz pa kitarami boksava. Pa meni se zdi, da bi tudi radi videl disrek, ki bi ga kitarami na meni naredil. Ne? Pač, ekstremno cringe, ampak on bi kle ven potegnil oglede, pa subscriberje, pa nima veze, kaj še vse ne. In ja. In fucking zajeboje, ne? Zajeboje. Ja. To me. Žal mi je, no, res žal mi je. Ampak tako se je mogel očitno končati, ne. Zdaj pa. Ja. Pač, a si vi predstavljate, no? Jaz se včasih poskušam postaviti v čevlje drugega človeka in vsaj probat razmišljati, kot nekdo drug razmišlja. In jaz pri kitarminu to tok ne morem. Tok ne morem. Torej, on bi velik kraj cele dneve gnil na OMTV-u. Zelo neracionalno, by the way, zato ker ne dobiva spet ne vem koliko gledov, ne dobiva spet toliko recognitiona, ne dobiva ven toliko velik, ne, kot če bi sam naredil kakšen disrek pa se šel fajtat z mano, ne. In ne vem, kako tak človek fucking deluje, to mi ni jasno. Tip tepe starejšega občana, saj sam 27, no. Ima veze, noče tega videti, ker sta oba amaterja. To bi bilo še bolj zanimivo za gledati, ker noben ne bi imel toliko pojma. Pač v boksanju, ne? Haha, je če pa če fur, jaz če ne bi dal podnapisa, ne bi zastopil pol kurca. Okej, okay, chill, Jure, chill. Chill, sam hecamo se. Pa uničil si boš lepi obrazek muci. Okej, okay, Simon, ne biti gej, halo, tega ne podpiramo tukaj. Rečemo, da je nagrada boksinga 500 evrov, daj. Kakšnih 500 evrov. Nejca si kupil setup za 7 evrov. Ne, okej, okay, jaz imam čist basic setup. Zdravo, gospod Nate Smell, what's up? Nix, kje si legenda, kako smo? Nate, kjer avto imaš? Kako? Kakšno vprašanje je to? Na kanalu imam. Na kanalu imam video, ko sem avto vam pokazal. Nate Surobinija, kaj pa če izzoveš punco od Perota na boxing? Več lopojaka. Saj Pero nima punce, Pero ima ženo. Lahko pogovor, da ti nekaj povem, kaj si jaz mislim o njem. Jaka vrbnjaka, dej jaka vrbnjaka, dej v chat napiš, kaj si misliš o njem, prav. A bo par tu, kitar mi. Nočem preveč vleč te drame, če se je zaključila, ne. Na tem streamu mislim bolj kot ne zadnjič o njemu govoriti. Razen, če se bo še res neki big zgodil. Ker sem tudi za zdaj enkrat probal, pa tako malo skup klipe dajal, pa vse nabiral, je njegovo obnašanje, tudi na UKC-ju recimo, zato ker me je full kontaktiral, pa kakšne je on delal na UKC-ju, ampak ne splača se govoriti, če nimam točno rekordanih dokazov, ne, tako da, ampak mi je pa folk pisal, da se tudi tam ne zna obnašati. Smejte se, forum za čefurje, a vsi gledajo Pero Martića, Kir Irony pa Double Standards. Včer sem bil pa na snemanju z snemalcem Davidom, Pero Martićem pa vedeževalcem Blažem. Se vem, fucking najbolj random ljudi skupaj, ki jih je možen dati, ne. In je Pero tam rekel, da je on Slovenc, čisto res. Zdaj ne vem, koliko mu verjamem, ampak Pero tako trdi. Moja žena mene tepe. Ja, itak da ga tepe. Yo, yo, Anže, what color is your Bugatti night? Za enkrat še ni barve. Za enkrat je še nimam. Dej, folk ne spamat. Lahko pogovor, da ti nekaj povem. Dej, napiš. Povem, kaj si mislim. Napište. Nate, srate imam. Vidra, hvala. Veliko mi pomeni. Arči, jo, kako smo. Ok, sem videl tvoj avto in ga všečkam. Kdo ne bi všečkal mojega avta? Tudi eden izmed najbolj prepoznavnih avtov v Sloveniji je najverjetneje, ne, z tistim napisom, ki ga imamo spredaj. A že ješ kaj točno dela na UKC-ju? To pa ne vem. Če ti vrbnjaka spema v čep, chat, pol veš, da si famous. Ej, če mi pa jaka vrbnjaka spema v čep, v chat, pol pa mi je uspel. Ej, pol pa mi je uspel, daj.
Jaz sem tam. Nec Srbenija, po tvojih neuradnih informacijah, ki termin dela na travmatološkem oddelku. A ja, po tvojih neuradnih. Meni se zdi, da ja. A dela tam. Me je tudi ena punca kontaktirala, ki si je kolen zlomila enkrat ali nekaj podobnega in ga je imela in ga je spoznala v živo tudi, no. In meni pol pa čisto možno, da res dela na travmatološkem oddelku, ampak tudi so mi rekli, da ga prestavljajo kar dosti, ker se ne zna obnašati. Ja. Drugače pa, če vam uspe, mu lahko kdo okej napiše, če bi šel kitarmi in kol z mano, da se še zadnjič tulele na Discordu pogovoriva, da bo tulele še vse javno, pa da zaključiva tole dramo, ne. UKC četrto nadstropje, travma, Ana Mari Hribar, a to kar v nulo vemo? Kako njega spustijo med paciente, ne morem verjeti. Ja, a veš kaj, primanjkanje delovne sile. In pol lahko vsak fucking papak, ki ima šolo dokončano, zato gre pač kaj delat, ne. Danes je boljše umret doma, kakor da greš tja v UKC ležat. Danes je boljše umret doma, kakor da te kitarmin, da ti kitarmin rit briše tam, ja. Sparke ima streama, gremo malo k njemu pogledat. Ne, v redu je. Bojo še kaki videe, kako trolaš folk v trgovinah? Mogoče pa tudi, ja. Ker je bil moj stric v šoli, je sekret vrgel v Kobro 8 in je razbil dva sekreta skup. Legendaren. Tvoj stric, legenda. Mnenje o močnejših ženskah. Kaj, o debelih, ali kaj? Delala tam, pa vem. Aj, oh, shit. Ana Mari, Dej piš mi na Instagram, lepo te prosim. Lepo te prosim. Na Instagram, tulele ga imaš, mi prosim piš. Ker imam ene par vprašanj, prav. Nice hairline. Dej, Leon, ti Albancen. Ok, hairline je slab, ne. To smo se tudi včeraj pogovarjali, ko sem bil s Perom Artičem tam. Pero je rekel, da bi lahko zrihtil presaditev las, ne. Pa da bi lahko celo popust zrihtil. Sem bil tako, wow, kar popust. In je rekel, da to klas, kakor si bom pol pustil v milimetrih, toliko popusta mi lahko zrihta, ne. Torej, znači, če si pustim 100 milimetrov las, je 100% popust, ne. Ampak pol je rekel, da moram to cel life imeti, tako da ne vem, koliko se mi splača realno. Pacienti zdravijo njega, ne oni njih. Ja. Mogoče pa tudi on ne dela tam, ne. Mogoče pa on tam je pacient, ne. Ja, včeraj smo šli, kot sem že rekel, jaz, Blaž, David pa Pero, smo šli snemat in smo snemali McNugget Challenge in smo jedli te McNuggets iz McDonald'sa. Smo pač tekmovali, kdo jih bo največ pojedel. Zdaj nočem spoilat video, ampak jaz sem se zelo najedel. Pojedel sem jih tako ogromno, tudi jaz nisem pričakoval, da sem jih toliko pojedel. In me je trebuh na max bolel, tako da včeraj, edino obrok, ki sem ga imel, v celom dnevu so bili McNuggetsi. To je to, še danes sem bil tako poln v trebuhu, nisem bil lačen, tako kar dosti cajta. Dej Jaka Vrbnjaka v Discord, veš, kak tip je hecen. Ja, ne, se vem, da je Jaka Vrbnjaka smešen, ampak dej Jaka bomo kdaj drugič tole, prav ni ti treba spemat. SMS-er od Pogovarjam slovenskim YouTube, to je moj Discord. Ja, Jaka, dej bomo kdaj drugič kola, prav. Kdaj bo fight proti Getarminu, not Tilčak, skenslanje. Zato sem tale live naredil, da povem, da je Getarmin se opičkil, da je skenslo fight. Jaz sem razočaran. Tudi glede, ko sem se pripravljal na kickbox, mislim, ko hodam na kickbox, jaz bom še kar hodil, ko mi je ful dober, ful mi je všeč, ful sem odpadil. Ful me je za pestja bolijo, ko nisem navajan in ko jaz tisto z vso silo tolčam, me je na maks. Tudi sploh levo za pesje boli, ampak mi je pa ful všeč in bom 100% še dolg časa treniral. 10 cm las bi že imel lasno linijo pri obrvih. Ne, to bi tako nadol imel, veš. A ti je osebno rekel, da je odstopil od boxing matcha? Dej vsi, ko ste na novo, si prevrte za nazaj stream, ko sem govoril o tem, pa sem tudi video pokazal, pa sem lepo povedal, no. Ej, svoje videe me naredijo trdega. Okej, cringe. Jaz v tem trenutku visoko letam. Kje pa si, Timi?
The Ultimate Bulk iz McDonald'sa. Ja, ker sej do zdaj je bil cut, a ne? Do zdaj je bil cut, ker je bilo poletje. Zdaj pa lih perfekten transition v jesen. Sem do včeraj, do petka še katu, ne? Ker sem pač en dan prej malo manj jedel. Včeraj sem se najedel in zdaj bom, bulk začnemo na max, fitness, poka. Moja mami je učiteljica in na popravcih je dobila odgovor, da je Tito sin Marije Terezije. Kaj, Tito ni bil sin Marije Terezije, what the fuck? Dej, Jakar, Jakov, Discord, bomo kdaj drugič. L, Kitarmin. Ja, Kitarmin se... Kitarmin je fucking L, tako na max L, no. Nec Rubinija, kako bi rešil palestinsko-izraelski problem? Dude, Jaka Racman, tvoje vprašanje me spominja na nekoga iz Big Troll Brotherja. Ne spremljam dovolj, da bi. Boš L kdaj memberstvo? Aja, če bom imel kdaj memberstvo, ej, ne znam setupat. Mislim, nisem sploh probal, ne. Ne vem, če bom. Mogoče kdaj zrihtam, ampak zaenkrat se nisem sploh še matril s tem. To je video, sem najboljši, midva bi mogla narediti enega skupaj. A da bi naredila midva kdaj collab jaka vrbnjaka? Mogoče pa, a prav, mogoče. Velik folka hoče collab z mano, no. A se drugače kaj slišiš s Simketom? Haha, Spitfire. Ne, nič, čisto nič. Tebi mogel presaditi lase, tako da bi imel tako kot Sparke, ko se ga postrigal na Big Bro Brother. Ne, se jaz bi sam... Jaz bi sam tako vse tole rabo nadomestiti, ne, jaz imam kar velik drugač. Moraš pravilno udariti, da te ne boli, pa bandaže moraš imeti. Bandaže imam, pravilno pa očitno še ne znam dosti udariti, no. Me pa ekstremno, če se spoznaš, po tem levemu krošeju, me ful tale del boli, tako ekstremno. A si probo kaj finasteride pa minoksolid za hair loss? To na novak. Ne, nič nisem probal, ker se meni bad, da sem čelavi. Ekstremno funny je, da sem že pri koliko 17, 16 bil fucking brez las, ne, ekstremno funny, ko moj foter pa srata sta babla čelava tja proti 40-mu letu. Jaz sem pa pač ahead of the curve ali neki, ne. Ampak me pa ne moti, ko... Lih to, da imam brado vsaj noče, če ne drugega. Daš dol očala. Če dam dol očala. Brez očala realno dol zgledam kot kinezic. Takole. Ching ching chong, ching ching chong. Pa tudi ne vidim ničesar. A se spomniš, ko sem bila na kolu, pa si mi povedal za gitarmi, pa ti nisi verjel, da je tok perfukten, ja. Pa ti nisem verjel. Ja, ne, res je, bogšop, res je. Ekstremno je. Ampak vi ne morete vedeti, kako sem se jaz počutil, ko sem jaz izvedel, da je kitar mi iz Gangster of Fight. Najprej sem čutil toliko jeze, jezen.